če imate doma rastlinjak ali vrt, je dobro imeti tudi mačka. Tukaj imajo štirinožnega šefa, kaj imate pa vi doma? Ja, jaz sem tam dvonožno šefico. Ampak tudi mačka. Tudi mačka, ki pač tudi patrolira v rastlinjaku. Čez dan in po noči včasih zato, da se da malo zaprem noter, če tudi kakšen zlupar. Seveda pa na sosedovem orehu krivljujejo tudi sove. In te se dejavno po noči, tako da se veliko tudi sprehaja lahko po vrtu. In zdaj zadnje tri leta nimamo težav z veliparjem. Tako da praktično velipar ne obstaja in ne tako še ostane. Kaj ga ulovi ali takrat velipar sploh ne pride? Ne vem, zakaj ga ni, ampak... Oboje, po mojem, ne. Kakšnega je ulovila, ampak maček kot maček je že sam... Voluhar ne mara vznemirjanja. On ima rad mir, ne? On je gospod. In zdaj, čim ga vznemirjamo, čimrkoli, potem se nam rajši umakne k sosedem, ki tega ne počnejo. Tako da imamo torej še enega prijatelja, ki nam pomaga pri vzgoji rastlin v rastlinjaku. Kaj pa rastlinjak sam? Kako ga je? Moramo vzdržavati? Ja, kar se tiče vzdrževanja rastlinjaka, zagotovo, tudi stanovanje pospravimo, očedimo, če lahko tako rečem. Z rastlinjakom je to enako. Jaz sam rastlinjak od konca od zaključka sezono očistim, ko naredim čisto tako, ko se doma podmije tla. Rabimo vodo, rabimo neko krpo, dolgo držalo, da lahko dosežemo tudi vrh rastlinjaka, kakšen teleskopsko palico, pa kakšnega pomočnika ali dva. Pačen rastlinjak se praktično čisti, če ga želimo dobro očistiti, dobro urediti, cel dopoldan. Tako da vzame polovico dneva časa, ampak po zaslugi tega imamo rastlinjakove cvetlobe, ne razvijajo se alge, tudi ni kakšnega prahu, več spetnega prahu. In jaz mislim, da največ od tega imajo na koncu rastline, seveda pa tudi sam material, folija na rastlinjaku do časa vzdrži, in če dobro skrbimo za rastlinjaka, bomo služili še veliko prej. Zakaj moramo torej to postoriti? Samo zaradi svetlobe? Ja, v bistvu samo zaradi svetlobe. Ne, se dobro, tudi foljak, če kaj nekaj po njej raste, ima vedno preveč rastno dobo. Ne? Ampak predvsem zaradi svetlobe. Po mladi je že tako, tako so dnevi kratki, ko mi že delamo sadike. Ne? Se sadike nam rade potegnejo, če imamo tako vreme. Tako da te alge, lišaji, posebej tisti, ki so še vrčevali, pa so še kupili slabe kvalitete folijo, pa tudi folija nam veliko tako pri tem pomaga, ali pa seveda steklo še bolj, ampak tega pa še bolj moramo praviti zaradi lišajev. Tako da, ja, samo zaradi svetlobe to naredimo. Kaj se pa je zgodilo pri vas v lanski sezoni? Imate par luknic na folije? Ja, res je. Prišle so vrane in so očitno imele en postanek na rastlinjaku. Notri so začele reči želke in verjetno so pa nekakšno želko pojest. In nastavljajo so dve luknji, kateri bo treba tudi sanirati, ampak ne veliki za grahovo zrno, ampak dovolj, da ne moti in nastavno s tobom tudi popravljajo. Zdelavo, ki se meni zdi še bolj pomembna paradižnika, no vsaj meni. Imaš lahko težen. Samo proba konska, ne? Dar, kako ste vi rešili problem z vodo? Vi imate razmišljati? Praktično smo rešili težavo na ta način. Moj stari oče je bil še namahalec, če pa 30 let nazaj. Ima to tumore in določene druge vrtnine. Jaz sem pa to vodo pa živali so tisto pravzaprav pile, jaz sem pa to vodo spelil v 5 cistern, da se izštirne, pa potem v sam rastlinjak. Tak sem postavil zato, ker sem si želel zagotoviti celoletno oskrbo zelenjavo, to mi je tudi uspelo, tako da pridelujem zelenjavo od zvodnje pomladanskega, zimskega obdobja, v poletnem času podaljšujem sezono v jesen in pa potem pobiram praktično pridelke celo zimo. Tako da v celoti sem samo oskrben in to priporočam tudi vsem, mogoče, ki grejo v penzijo, pa je mogoče rastlinjak prašno darilo, da si ga postavijo za tretje življenjsko obdobje. Zaprej odločimo, da bomo imeli rastlinjak, verjetno moramo premisliti, kam ga postavimo. Kam ste ga vi postavili? Jaz sem ga... Kako ste našli primerno mesto zanj? Ja, jaz sem ga postavil najbolj južno, jugozahodno lego. Sicer ni najbolj idealna, ampak sem poskusil pridobiti tisti optimum
pri sami postavitvi rastlinjaka. Seveda je zaščiten tudi pred močnim vetrom, kajti moj vrt je sorazmerno na hribu in če bi bil bolj na izpostavljeni legi, bi ga ob močnem vetru lahko vetr tudi mogoče kaj poškodoval. Tako da sem naredil nekakšen kompromis med vetrom in soncem in mislim, da mi je uspelo. Seveda v rastlinjaku je treba tudi praviti tehnične dele. Tisto, na kar včasih pozabljamo, seveda treba tudi misliti na vodo, ki je že nišo imenila, na namakalni sistem, na cisterne. Jaz sam prečrpavam vodo iz štirne po domače v cisterne, kjer se še dodatno ogreje in potem s pomočjo črpalke na vrtni rastlinjak. Vodo za rastlinjak ima tudi svoj ventil, tako da se vrtni rastlinjak ne namakata skupaj. Kajti razmere v rastlinjaku so povsem drugačne, kakor v vrtu, zunaj dežuje, v rastlinjaku je pa voda v celoti odvisna od nas. Kot vir vode, torej, tako Davor je omenil, da ima namakalni sistem, je namakanje najbolj primerna rešitev v rastlinjaku? Brez namakanja, to tudi svetujem, nekaj zelo pogosto opazim, da se ljudje najprej misli rastlinjak, pa se mi pa se bom že zalival, bom že z zalivalkami ali kakorkoli. Ne, zalivalkami tudi za temi cevmi oziroma tem tušem ne moreš pravilno zaliti rastline tako, da bodo ves čas enakomerno voda zbirala. Da ne bi uporabljali vodo iz... To pa jaz načeloma poročam že nasploh. Zdaj ena stvar je, mi smo Slovenci še eni zelo srečnih narodov, ki sploh imamo pitno vodo, ne? Oziroma vodo, ki dobro se pijemo naravno vodo. Ne? Vsi ostali že imajo neke načine mešanja, čiščenja in podobno. Tako da to vodo moramo tudi hraniti. Najdogleto tudi ne bomo imeli, če bomo tako razkoljno ravnali, z njega se petkrat na dan teširamo in podobne zadeve. In isto pol velja, seveda, poraba vode v rastlinjakih je vse visoka. Ne? Se pravi, če je le mogoče se naredite zbiranje, tisti, ki imate, ki se bodo delali večje rastlinjake, pa ki še imajo kakšne strehe,